spod. Znam se malo popravhali z Blažom. Pa se bom. Ja, verjetno. Nekam zmatran zgledaš. Dobili smo sred treninga, ko se je pripravila po moje na nov XC sezono. Pričdaj se malo. Bolezn me daje. Ja, pa treniraš pa skozi, to je to. Če me ti ženeš, že damo. Pričdaj se. Si... Blaž Holc, 19 let. Iz Ravna Koroškem. Tam od zadaj. Ja. Več, to je to. Treniramo zaenkrat. Ja. Manj kaj začeli z vprašanjem, kaj bi ocenil atraktivnost XC-ja proti DH-ju, med disciplinami? Definitivno sta obe atraktivni za moje pojme, več DH bolj, ko sam to puram. XC je sicer olimpijska disciplina. Ne, je sta vredno, ne. DH je bolj ekstrem. Ja, bolj fajn, več fun faktor. Ja, vidite, da, bolj je tih, kar sam. Kakve proge rad furaš? Tehnične, dolge. Čim bolj tehnično, jumpy. To, šladming varianta, tak. Manj crtane, ali tudi huda. Aha, ok. Zakaj misliš, da kar nekaj mladih kolesarjev zamenja skakanje čez grbine za skakanje po oblinah? Skakanje čez grbine? Za skakanje po oblinah. Pizda, ne vem, ja, ni motivacija, ne. Ali nimaš takega mnenja, no, da se zdi, ko prije. Za enkrat rad oboje delam. Po moje ima več motivacije za ta drugo. Ne vem, škoda. Ja. Jaz ti ta klas vse v življenju delam. Kaj moraš imeti v hlačah, da postaneš dober, spustaš v downhiller? Pa imaš v glavi tudi imeti kaj? Po mojem več v glavi ga hlače, so me oboje pomembne. Tako da, eno z drugim. Ne, res, moraš imeti, ja. Ni to samo, da se spustiš, to moraš imeti linije, naš študirano vse. Izkušnje so tudi ful pomembne. Pa vede, da ga se da riskirati. Moraš imeti uve, ja, meje. Da, še te standard. To je popoln dan na kolesu, bi bil. Bi bil. Kje, kaj, s kom? Ko vas sem, da zmagam evropsko prvenstvo. To bi bil popoln dan. To bi bil popoln dan. Ne, reč pa te, ko gremo šladnik furat, dva dni furanja z friendi, z teammatei. To je res legenda, proga je zakon. Iz vrha, dol. Kaj pa tvoj dan brez kolesa zgledal? Brez kolesa. Odvisno kak. Mars kaj delam, tudi brez kolesa. Hodim na gimnastiko, tebe te kak party, sem tebe ful redko. Da ja, ja. Hengamo ga, kolegi. Ja, to je to. Ja. Kaj bi delal, če ne bi nihče bajka zoomo gorskega? Za name, to ti ne bi znal povedati. Po mojem se bi nek drug šport najdel 100%. Mogoče skijanje, freestyle skijanje. No. Kaj vam še ti smeri, da si malo v zraku? Točim to, da adrenalina pumpa. Povej, kaj svojimo najbajku? Najbajku. Gambler Scotto. V nulu geometrija. Suspension dela, tako more. Res je dober, cel leto drži, malo ga moraš pomest pošraufati, to je to. Legenda. To je prvi bajk. Prvi bajk. Je bil tudi Scotto. Jay-Z oziroma World Age. Trojka ali nekaj taka, ne spomnim se, če vrejo, da vem, da bi bil nekaj rumen. Ej, ga tudi če ima zdaj, malo se fura z njemu. Še ni v nebesih. Ni še. Kaj gre tej pri sebi? To je vzornik, bi bil. Vzorniku smo kar ena par čez lete. Od Jamnika, Paradiš, pol sem malo bolj na svetovno sceno začne gledati. Sam Hill, Kvarik, vsi, mislim vsi. Več. Veliko dolgo. To je mladi obitavnež za v prihodnost od Slovencev. Kuraž, da zdaj smo se furali z enim tamalimi, pa so kar perspektivni cehner. Ga zna kar letet na momente, malo se more še sebi spraviti. On tamali, Shinigoj, on ga tudi kar leti, pa pam treku.
Ja, se še ne bi kjer. Najboljši na svet, ki si ga kdaj dobil ali pa bi ga dal komu? To ti pa še v tretji ne znam povedati. Padec, ki si ga najbolj... Hold it wide and let it slide, ja. Evo. Padec, ki si ga najbolj zapomnil. Kranjska gora 2008, še z meni. Pa... Koleno s fuku malo vizino tegno. Brez je za svoj razlag, to je tumasta situacija. Kaj pa gondola? Ja, pa gondola, iti tja. Gondola, po mojem, prej gondola, ako bo ono. Po Mariboru. Mariborska gondola se je podrla. Steber. Ni bo guti. Ja, to je bo to. Ok. Ti želimo še naprej veliko furanja. Pa čim bolj se ostan. Malo pa itak moraš biti potočen, da si lepši.